Pozdravljeni ljudje! No, danes, oziroma nekaj dni nazaj, je bilo 6 mesecev po operaciji anulkiare malformacije na vratu. In seveda ta anulkiare malformacije tipa 1. Ampak, predno odidete za tega videa, prosim počakajte, vsaj za ta prvi del videa, da vam samo nekaj zadevice razložim, ker je pomembno. Torej, jaz sem imel operacijo in v opisu tega videa spodaj lahko najdete povezavo do predvajalne liste na mojem YouTube kanalu ali pa samo grete na moj kanal pa kliknete predvajalne liste, playliste, pa samo kliknete na anulkiare malformacijo. In tam sem razložil, zakaj se gre pri malformaciji. Želim, da delite z drugimi, prosim, da delite z drugimi ljudmi, da delite z neurologi, svojimi doktori pa in tako dalje. Ker pri meni je trajalo 12 let skakanje od neurologa do doktora, do psihiatra, psihoterapeuta, do nazaj do neurologov, skakalo tako, da so ugotovili tale zadevo. Ker tole zadevo se ugotovi preprosto z magnetno resonanco ali CT slikanjem vrata, glave, pač ta mesni del. In če vas zanima več informacij okoli toga, idite v opis tega videa in kliknite na predvajalno listo. Prvi video, ki je bil, mislim, naslov je bil nekaj takega kot v torek imam operacijo. Nekaj takega piše. V tem videu sem tudi objasnil z grobega, kaj pomeni sploh anulkiare, kaj je to in tako dalje. Vnaprej se opravičujem glede tega videa, če bom neke stvari mogoče ponovil večkrat, dvakrat ali pa večkrat. Ker jaz se trenutno ne počutim ono super. Jaz sem nekje na 50%. No, tudi boljše biti, ampak da, danes je pač tak. Ok, pa gremo na teh 6 mesecev. Kaj se dogajalo in tako dalje. Torej, prvih, naprimer, 4 mesece je bilo neveč napredka. Potem, dobro, 4 mesece, treskam, ker se ne spomnim točno. 4-5 mesecev, rečmo, nekje je tak. Dobro, 4, rečmo. In, okay. In zatem se tako postopoma upočasnilo napredovanje. V glavnem, seveda, lahko več se gibam, nimam kao epileptičnih napadov, seveda pravim kao, ker to niso bili pravi epileptični napadi pred operacijo, ampak izgledalo je kot epileptični napad. Pa tak, v glavnem, lahko se več gibam, več stvari delam in tako dalje. Še nekaj druga, ampak to bom povedal malenkost kasneje v tem videu. Potem, po teh 4 mesecih, pred nekje, koliko je, en mesec, pa kakaj 2 tedna, mislim, da sem bil v Termana Laško, po nasvetu mojega neurokirurga, da grem tja za kot po operaciji okrevanje. In tam sem imel, tam sem začel z vajami za celo telo, roke, glava, noge, rit, telo. V glavnem lahke vaje, pa tudi masaža vsako večer, hrbta, brez vrata, samo hrbet, da tudi meditacijo smo imeli. Ampak lahko rečem tak, na začetku, prvi dan pri teh vajah, kaj dejansko se uležeš, pa delaš vaje. Naprimer, premikaš glavo, premikaš roke, stiskaš žogo, na stran, raztegovanje, v glavnem več teh zadev. Naprimer, glavo, mislim, vrat mi je vedno bolj tiščalo in jaz sem pač stisnil zobe, pa gremo dalje z vajami, dokler me ni zmanjkalo. Torej, blackout.
Torej, naenkrat me je zmanjkalo. Ko sem se zbudil čez, ne vem, mislim, da je bilo nekaj minut, da so rekli, da je bilo nekaj minut, sem že bil na boku, torej so me spravili na bok. In takrat sem prvo ležal en sajt še, da se mi je vsaj z ta glaven del umiro. In potem, da sem se vstal lahko in dve terapeutki sta šli z mano do moje sobe, tam, da samo za vsak slučaj, tako da sem se samo vlegel, one so odišle in ja, to je to. Potem kasneje, kaj se je zgodilo, je, da tudi enkrat se je še zgodilo, čez teden dni kasneje, tudi da sem blackoutno, ampak se je pač zgodilo. Pretiral sem. In tudi zdaj po operaciji, mislim, po termani Laško še vedno delam vaje. Od začetka prvih, naprimer koliko, 2-3 tedne, ne vem, 4 tedne, sem delal vaje in nekje 5-krat na teden, po 20 minut, vsaki dan, dobro, skoraj vsaki dan, 5-krat na teden, sem po 20 minut te vaje raztegovalne, to ono tretjo. Kakih 4-krat na dan, 3-krat, 4-krat na dan sem sobno kolo uporabil. In to je to. Potem kasneje sem se moral znižati tole razgibavanje, pa to na kakšen 2-krat na teden je zdaj že bilo, za to pa 1-krat na teden kolo. Ampak zdaj, ko pa zadnji teden ni, ko pa sem bolj umiril konje, da, dobro konje, da sem se jaz bolj umiril, da več ležim, pa da počivam, mi je začelo opet iti na boljše. Torej, zadeva je taka. Mislil sem, da gre na slabše in je šlo na slabše zaradi toga, ker sem preveč stvari hotel narediti. Torej, v teh nekaj tednih prvih po termani Laško, spa centru, sem enostavno preveč stvari delal drugi še. In sem preveč obremenjoval vrat. Torej, zadeva, kaj želim dopovedati vam, je to, da če imate operacijo, če naprimer delate vaje, če se gibate, karkoli, samo pazite, da ne pretirate v gibanju. Ker če res pošteno pretirate, ker se je tudi že zgodilo, potem je teden dni počivanja, 5 dni počivanja, vsaj v mojem primeru. Torej, večinoma samo ležanje pa lenarjenje. Da se to toliko umiri, da potle lahko še dalje se gibam, rečemo. Pa tak, normalno, rečemo. Pa tak. Torej, samo želim povedati, pazite, da si zadate toliko dela, da ne pretirate. In za vsakega posameznika je drugače. Neki lahko več, drugi lahko manj. Vesel sem tudi, da pred operacijo, na primer, več kot večino cajta, več kot kilometer, 800 metrov, nisem mogel iti na sprehod, večino časa. Nekajkrat se je zgodilo 2 kilometra, še malenkost več. Sedaj pa že večkrat lahko po 2-3 kilometre, 3,5, 5 kilometrov celo, da grem na sprehod. Pred enim tednom sem hitra hoja 3,5 kilometre, ampak sem zato rabo potem 3 dni počivanja, da večino, da sem se spravil nazaj k sebi. Pa tak. Tak da v glavnem gre na boljše in moram se naučiti ne pretiravati, če tudi mi je tako težko, ko moram ležati pa počivati, pa je tako dosadno, pa gledam neke videe, ker tudi z bolj, ko me muči, bolj je oslabljena moja koncentracija in bolj tudi spomin, to vse se oslabi. In zaradi tega niti kakih poučnih videov ne gledam, zaradi tega, ker se gubim prehitro. In tak. No, v glavnem, to je v teh 6 mesecih.
Če vas bilo kaj zanima, nekaj niste razumeli, karkoli želite me pozdraviti, vse pišite v komentarjih spodaj pod tem videom. Dobite me lahko tudi na Discordu, na mojem Discord serveru, lahko me najdete na Instagramu, Twitterju, Twitchu. Vse povezave imate spodaj v opisu tega videa. In do naslednjič, uživajte, lepo se imejte in seveda ne priteravajte. Adijo!